Kako ste, a ste vi doživeli prihod prve vojske? Katera vojska je to bila, ki je prišla v Novo mesto? Najprej so prišli Nemci. In sicer jaz se spominjam, lahko da je bilo tudi kakšna druga formacija, spominjam se Novomeščanov, ki so se vozili v odprtem kabrioletu, rumene barve z rdečimi sedeži, noter je sedel, torej stal Novomeščan, zdaj ne vem, ga imenujem. Kar? Peter Kopač, ki mu tukaj ta svastiko Hakenkreuz, in pa je pozdravljal, pa ni bilo veliko ljudi, ki so to gledali in odobravali to, ta prihod. Za tistim je prišlo pa nekaj motorjev, na motorjih so bili taki motorji, veste, ki so imeli tisto prikolico zraven. No, nekaj tistih motorjev, jih se spomnim, da so se pelali čez glavni trg in to je bil začetek prihoda okupatorja. Samo to je mogoče bilo en dan ali pa dva, to ne bom trdila. Potem so se ti Nemci pobrali, so šli naprej in jih nismo več videli, pol so prišli pa Italijani in smo zvedeli, da so se dogovorili za mejo med Nemčijo in Italijo in Novo mesto je pripadlo Italiji. In tako so prišli potem Italijani. To je bilo pa za nas mularijo pravi hec. Ker so bili veliko, jih je bilo na kolesih, potem so prišli z mulami in s tistimi mulami smo imeli otroc prav zabavo, ne. Pa so bile disciplinirane, so lepo korakale in se spomnim, je bila mula zraven Italijan s takim klobučkom, tistim alpinskim klobučkom je imel, zraven nosil je pa tako veliko puško, ki je bil majhen, da se je skoraj vlekla za njim. In to se nam je zdelo zelo spasno. In prve dneve italijanske okupacije so bili doma zaskrbljeni pa vse tako. Mi otroci pa niti ne, ker so začeli hoditi po mestu. Vsak večer so korakali ena, ne vem kaj je bila, četa ali kaj, muzika italijanska. Pred muziko je bil pa tist Bande Fjera s tako palco, ki je metal v zrak in jo izmeraj ujel in nikoli mu ni padla na tla. No, to je bilo za nas zanimivo in nismo nič hudega občutili, ne. Torej, nekako znosne razmere so bile do 42. leta. Potem, ko so pa začeli partizani že napad, to smo mi tudi zvedeli otrok za partizane, ne. Iz pogovorov se starši, čeprav so skrivali pred nam. Recimo, ker moj oče je rekel, ne, da bi te ne zaupal, ampak česar ne veš, ne moreš izdati. No, in zato so skrivali, ampak pred mano niso dost skrili, ker sem znala poslušati v pravem času. In tako so potem Italijani bili, potem so se začele pa tudi italijanske represalije, ne. Zmeraj bolj so začeli ljudi v internacijo, moj oče je bil tudi zaprt, so ga prišli iskat na Lepen. So pa takrat tudi domačini izkoristili to priliko, da so se svojih sovražnikov, tako rekoč, ali pa neljubih ljudi, znebili s tem, da ga je nekaj prijavil, ne. In tako je nekdo mojega očeta prijavil, da ima tajno radijsko postajo. Prodajal je radijske aparate, ni imel pa veze z radio amaterstvom. Sploh se ni zaslopil na to, ampak nekdo ga je prijavil in je bil zaprt. In je bil, so ga obklenjen, ga pelali v Ljubljano, v belgijsko kasarno, tam so jih jemali za talce. In tako, take zgodbe so bile, ne. No, Italijani so potem pa zmeraj hujše represalije zganjali in tudi mi, jaz sem takrat že bila v gimnaziji, jaz sem bila v drugi gimnaziji, takrat, ko je bila organizirana akcija, da se ostane za 1. december. Zdaj nas ta
tamale do tretje gimnazije niso vključevali to. Vedeli smo, ampak nihče nam ni rekel nič, kaj moramo narediti. Videli smo pa tiste akcijo in kako so pol po hodniku hodili, oni, ki so ostali, so bili pol pa zelo važni, ne, tako so hodili po hodniku, so se jim zdeli, mislim, nekaj dobrega so naredili, ampak tudi niso 100% vedeli, za kaj gre, ne. Vedeli so, da je dan 1. december, dan Jugoslavije, ali tako, ne, ampak ne vem, niso bili toliko še spoznani s politiko, čeprav je bila napredna miselnost na novomeški gimnaziji zelo zasidrana. So bile že tudi tile komunistični, bi rekla, komunistično usmerjeni profesori in dijaki. Se je to zelo poznalo. In čim je bila pa, če so se začele tele italijanske, bi rekla, ovadbe in to, smo že med dijaki, točno se je vedelo, ta je ta, ta je ta. Si bil že popredalčkan. In to je trajalo potem, dokler sem bila v šoli. Ampak vi ste tudi enkrat vstali, ste rekli, pod Nemci, ali kako je bilo s tem? To je bilo, ko so Nemci prišli drugič, po prvi osvoboditvi Novega mesta. So Nemci prišli oktobra 43. Potem se tak, med tem, pred prihodom Nemcem, je začela pa partizanska gimnazija delati v Gotni vasi, pri cerkvi. In tam smo se upisali nekateri, pa starši niso se upali upisati. Mi smo pa takrat slučajno bili v bližini, ki smo bežali iz mesta. In jasno, jaz sem pred sem bila upisana v tisto gimnazijo. Pa je pa bilo 2-3 dni, pa je bilo konc, ker so je pol bil že vdor. No in potem pa po prihodu Nemcev se je pa začela v mestu potem redna gimnazija. To je bilo pa enkrat novembra, decembra, to ne bom trdila. Že živski meseci so bili. In smo imeli pa pouk v sodniških prostorih, ker v gimnaziji je bil Rupnikov štab. Mi smo pa, razredi so bili pa razporejeni po celem mestu. In naš razred je bil v sodniji pri vhodu desno. In nekega dne, mogoče po nekih 14 dneh pouka, je pa bilo po zvočniku, da vsi dijaki med pauzo na dvorišče, tam je pa ograjeno dvorišče, tako. No, in smo se tam zbrali, smo mislili, bojo kakšna navodila za šolo, ker nismo imeli nikakršnih navodil, ne za zvezke, ne nič, ne. Se je pa pojavil ravnatelj, Ivan Dolenc, in je mu tak govor, mislim, da moram ga pozabiti, kako se je med to mladino pošteno, ki je zdaj prišla v gimnazijo, so nekateri tisti, ki so hoteli biti v partizanski gimnaziji, pa še drugi, katerih starši so v partizanih, da tak gnoj pa ne bomo dopustili, da bi se šolal na naši gimnaziji in usmerjeval pošteno mladino. In tako je, tak govor je ljudi bil kar slinast. Tako je to. Potem so pa dijaki, tisti, ki so bili na drugi strani, vključeni v katoliško akcijo, predvsem, to smo vedeli zdaj, ne, so pa začeli ven z njimi, ven z njimi. In tako, da so nas poj, pa bom prebral ta imena, kateri so tisti. In je bral imena, katerih morajo zapustiti šolo. In med temi imeni, jaz sem bila kar paf, ko sem se zašlišala, sem rekla, se nisem nič naredila, ne. In tako smo bili izključeni, takrat smo mogli zapustiti gimnazijo. In oni, tako je bil špalir, mi smo šli ven in so nas pljuvali in
mislim, pljuvali, drugega ne, tepli nas niso. Pljuvali so nas pa, pa kričali pa vse, smrt pa vse, vrabca. No in tako smo mogli zapustiti gimnazijo. Potem je bilo pa, sem prijokala domov, da sem mogla jeti iz šole. Je bilo pa objavljeno, da bojo, če starši uložijo prošnjo na gimnazijo in pristanejo na to, da se otroci upišejo v, ne vem, katoliško akcijo, bojo sprijeti nazaj k pouku. Pa je bilo en mogoče ne par takih, meni sploh niso starši pustili, da bi šla nazaj. In tako sem potem se privatno šolala, k sreči so imeli moji starši denar, da so lahko plačali inštrukcije pri tistih profesorjih, ki so zgubili službo. Pa niso imeli nikakršnih dohodkov, so pa inštruirali te dijake, ki so bili izključeni. No in tako sem jaz pri treh profesorjih se inštruirala in potem mi je bilo pa dovoljeno delati privatni izpit. To je bilo pa tudi še pod Nemci. So pa dovolili, brez kakršnega koli opisa. Sam na tistem izpitu so pa, je bila pa njihova parola vse pometati, ne? Da ne boš, da ne bomo naredili. Samo jaz sem bila brihtne glave. Sem odgovarjala, nisem bila več odlična tako kot prej, ampak z dobrim sem pa naredila tisti spit, ne. A se vi kaj spominjate, kako so, ker so Nemci tudi bombardirali v začetku Novo mesto? Ja. Kako je bilo pa s tem? Ja, prvo bombardiranje je bila šola bombardirana. To je bilo grozno, nismo vedeli pravzaprav kaj bi, o bombardiranju nismo vedeli nič, ne. Ko smo to prestali, se je bilo grozno, to posebej pišem. Smo šli pogledat, potem, ko je šola gorela, in smo šli tam do, kako bi rekla, takrat je bila Povhova tovarna, zdaj ne vem, kaj je notarjena. Kakšna ustanova je noter zdaj tam, ki je bila Povhova tovarna. Do tam smo šli, pa gledali, ker blisi nismo upali, ker je vse gorelo, pa pokalo, pa vse, ne. In tam smo pa videli, jaz se še spomnim zelo, ograja je bila taka kovinska, pa špica je imela na konc. In na eni teh ograji je bila konjska glava. Samo glava je bila. To se tako spomnim. Ki je bomba raztrgala konja? Ja, ja. A se mogoče takrat kaj pogovarjalo o tem, ali so se ljudje kaj o tem sprašvali, ali bi šli radi pod Nemce ali po Italijane, ker po nekih podatkih je bil 1. maja tudi ten protest ljudi. So hoteli Nemce. Ja, kako je bilo s tem? Ja, veste kako, jaz takrat to nisem toliko vedela, ampak potem iz razgovora, ne. Ljudje so bili precej, Italijanov niso dost poznali, razen po teh železničarjih, ki so bili v Novem mestu, rodom iz Primorske, ki so prebežali v Jugoslavijo zaradi italijanskega fašizma in so se tle nastanili. Torej, te smo poznali in preko njih se je zvedlo za te italijanske grdobije dol na Primorskem. Ljudje so imeli pa v spominu, pa Nemce, tam je bil red, tam so imeli vsi službe in tako. In zato so potem bili raj za Nemce kot za Italijane. Sam so se pa hiter prepričali, da to ni tako. Čim so te meje bile, so takoj na drugi strani že začeli tle Bučka pa tam, ki so bili torej čist blizu nas. Takoj začeli izseljevati, ne. Takrat so pa že začeli ljudje drugače gledati, ne. Torej, s Italijani, se pravim, prvo leto ne morem reči, da je bilo kaj hudega. Pol se pa
pa so se pa pokazali svojo barvo, ne. Pravite, da prvo leto je bilo kar znosno pod Italijani, ampak Italijani so kmalu potem začeli obdajati Novo mesto žico. Kako je bilo s tem? Oni so se strašno bali partizanov. Recimo, k nam sta bila dodeljena dva Italijana na stanovanje. Prišli z nakazilom, morate jih vzeti na stanovanje. Eden je bil tenente, fašist, je bil v črni uniformi, eden je bil pa v civilu, je bil pa kot detektiv. In sta imela tako sosedne sobe, ne pri nas. In tisti tenente je mu Purša, enega iz Milana je bil en, ki ni mu kaj delati, kakor škornati smo. Pol je pa sedel tam cel dan na stopnicah naših, ki se je šlo na podstreho, pa je pel O sole mio, pa kdor je prišel, jaz sem pa znala italijansko, veste, preko mame, ki je bila Italijanka. In sva se začela pogovarjati, pa mi je kazal slike od fidanzate, pa od vsega. Strašno zgovoren je bil, kot so Italijani, ne. Je bil en preprost, pa je govoril sam, da si želi domu. Da on so, kako so perikolozi, partizani, ne, je govoril. In ta naš stanovalec v civilu, se je tako bal partizanov, je pa povedal, da je hotelir iz mesta Abano. Eno turistično naselje, da ima tam hotelir in so pač je prišel sem kot detektiv. Se je pa tako bal partizanov, da je mu na nočni omarci pištolo, ker zraven je bilo pa okno, tu v prvem nadstropju, v spodnji pa cesta. Pa mu je rekla mama, da se boji, če ima pištola tam, da se lahko sproži, ne. Čekaj, pa prav, da bolj nevorni so partizani, oni kar čez okno pridejo. Se tako se je bal. No, in potem pred tista drugi fašist pa ni nič govoril z nami. Tist pa se ni dal nič v pogovor, pa tako. Ni bil prijazen, ne. No, in pol par dni preden je Italija kapitulirala, je pa najprej un fašist, nič se ni poslovil nič, samo Purš mu je spokal. To pa sem videla, da je mu pač pretlagal in ga jo je odnesel. In njega unga ni bilo več na stanovanje. Še čez kakšne tri dni je pa ta detektiv prišel in rekel, gremo domov. Pa se je prišel pa posloviti. Ne, in je pa povedal prav, če morate, očetu je rekel, če se imate kam umakniti, se umaknite, ker ste na spisku. Je rekel očetu, ampak se ni bilo kam umakniti, ker so bili pol že Nemci tle, ne. Moj oče je bil pa toliko star, ja še to, on je bil v prvi svetovni vojni kot mlad poba, na koncu je prišel že v Galicijo pa na Soško fronto. In je rekel takrat, jaz sem toliko mrlečev videl, da ne grem v nobeno vojsko za noben denar. Ko je bilo pa to, da je bilo treba se opredeliti, v katero vojsko, je bil pa toliko star, je bil že čez tista leta, da ni bil za nikamar. Za nikamar, ne. Italijani so obdali Novo mesto žico. Ja. A ste šli kdaj čez to žico? Šli. Kako je to zgledalo? Ste potrebovali kakšno prepustnico? Ja, seveda. Brez tistega nisi šel, nihče ni šel čez mejo. Kje ste jo pa dobili? Na sodišču je bil poseben urad za izdajo dovolilnic. Načeloval mu je nek Italijan po imenu Sinizi. Se spomnim. In je imel na sedišču spodaj, je imel pisarne. Tam je bilo pa zune, ki so čakali ljudje, so mleko nosili v mesto, so, ne vem, njive imeli ali pa karkoli, so dobili te propustnice, ne. Otroci v šolo hodili, so mogli tudi imeti propustnico. No, in tako je bila vrsta, skoraj okoli sodnije, da si prišel na vrsto. In tam smo hodili čakati, recimo,
oče ni mogel čakati par ur tam, pa so šla jaz čakati ali pa mama ali pa kdorkoli, pa vrsto držal. No in tako sem jaz nekega dne čakala tam in sem bila že skoraj na vrsti, pa pride ven iz Sinizive pisarne en Italijan pač v uniformi, pa je takole ljudem zavpil. Pazite po italijansko, živih kur ne sprejemamo. Ker so nosili vse, ko je šel po propustnico, pa so mu nosili vse sorte, ne. Oni pa živih kur ne sprejemamo. To se tako spomnim. A je ta bila enodnevna dovoljenica ali kako je bilo s tem? Ne, lahko si, to je različno. Lahko si dobil enodnevno, če si šel, ne vem. So šli ljudje, so rekli, da jo grejo nakupovat na deželo živila. To je dobil enodnevno. Če si pa v šolo hodil ali pa imel nivo, si dobil pa različno. Ne? Kako je pa izgledalo potem, ko ste šli čez to žico? Ja, če smo šli čez žico, so bili pa tam, mislim, so pregledali prtljago, ne. Prtljago si mogel odprti aktovko ali kar si imel torbo, vse. Ampak so ženske so pa nosile pošto čez največkrat v kamblicah za mleko. Je bilo dvojno dno, pa so imeli noter pošto vse sorte. Tudi pištole so na ta način nosile čez, ampak niso našli. Ali pa v otroških vozičkih. So imeli voziček, pa otroka, pa podritko, pa vse sorte. Tam pa niso, po možnosti so puštili otroka še ponesnaženega, tako da če je dvignil, ni hotel naprej brskati. Tako da vse sorte, trikov so se posluževali ljudje, da so lahko kaj pretiho tapli čez mejo. Je bila pa kontrola stroga, kogar so pa dobili takoj, so jih tudi dobili, ne. Pa punce take odrasle, recimo že, take lušne punce, tistim so malo čez prste pogledali. Kako se pa spominjate italijanske kapitulacije, kako je to izgledalo? Bomba. To je pa, smo pričakovali, ne. To smo pričakovali, smo vedeli, smo vedeli, da bo kapitulacija, ne. In vedeli smo tudi, da bodo Italijani, da se ne bojo upali nič več, ker so bili precej strahopetni. Nekaj je bilo tudi krvoločnih, ampak ne vem, se niso tako kazali. Videli smo, najprej smo videvali po mestu fašiste s tistem kapom, pa cof, črno kapo je mu, pa cof je dol visel. Zadnje dni ni bilo kjer nobenega fašista. Tistih skapov so bili sem karabinerji s temi napolovimi klobuki, potem so bili planinci, ki jemo takle kop, pa navadne kape so imeli. Tako da smo bili poučeni otroci, kjeri so nevarni, pa kjeri so manj nevarni, ne? Po klobukih smo jih ločili. In kako je izgledal ta njihov odhod? Ja, šli, kar, to so šli, odmetavali, prišla je partizanska vojska, ne, in so odmetavali, potem so, prav presenečena sem bila, ko je partizanček, recimo, ne take starosti, ko jaz, imel dolgo puško, spet tisto italijansko, ne, je, pa je prišel italijanski, tale, motorist, ne, pa dva sedel, mani in alto, pa je Italijan prec dvignil roke in tako je odvrgl orožje. Tako so se bali, hoteli so sam domov prideti. Sam to so govorili, da bi šli radi domov, da nečejo spopadal, da grejo sam domov. To sem jaz slišala, ko so govorili. Druge stvari pa ne vem. Potem so pa Nemci prišli, oktobra 43. Ja. V čem je bila potem
razlika med Italijani in Nemci? Takoj prvi dan. Takoj prvi dan. Ker Nemci so že prvi dan streljali na vse strani. Kogar so dobili na cesti, je bil streljen. Svojo, bi rekla, moč so hoteli kazati s tem, da so bili surovi do ljudi. Kako je bilo pa potem z mejo, ker meja, oziroma, kako je bilo s tem obročem okoli Novega mesta? Oni so potem to... Še pod Nemci so še zaostrili to mejo. Prej je bilo, smo vedeli, da je recimo meja na Priločenskem pokopališču v Gotni vasi, pa tako vedeli smo, kje so meje, ne? Poslej pa so te meje zmeraj bolj pomikale proti mestu. Žice niso predstavljali potem vnovič. Samo tam so pač bile straže, bunkerji, vse. In tako pol na koncu Kandijskega mosta so bile take piramide postavljene, da ni mogo voz mimo, ker so se bali, da bi prišli partizani s kakšno motorizacijo, ne. A se vi mogoče spominjate iz, zanima me, april, maj 41, ko še ni bila meja čist določena, ali bo šlo Novo mesto pod Italijo, ali bo šlo pod Nemčijo, in pol je bila kar nekaj časa meja pri Mačkovcu pa pri Cikavi. Ja. A ste vi kdaj šli čez to? Ne, nikoli. To pa niste šli? Nikoli. A vam je kdo kaj povedal, da je kdo šel čez to mejo? Kako je tam zgledalo? Povedali so samo to, da so tam, so mislili, da bo na meji Nemce videli, so pa videli naše ljudi, mislim, oblečene po naše, sem puške so imeli. To so prepodvali tisti, ki so šli, ne vem, so hoteli jeti proti Šentrneju, pa so šli tle na to mejo, ne vem, na Cikavo, na to mejo so šli. In so jih tam, jih niso pričakali Nemci, ampak naši ljudje, oblečen pa so imeli puške, pa to pa so jih oni pričakali. Zdaj, kdo so bili to in to, to pa jaz ne vem. Samo to so ljudje pripovedovali. To so bile prve dni. Se pravi, niso bili Nemci, ampak... Naši domačini. Ki so kaj mislili s tem? Mislim, da so se udinjali Nemcem, ne. Kako ste pa doživeli maj 45, ko je bil konec vojne? Takrat je pa bila norija v pravem pomenu besede. Kje ste bili takrat? Kje ste zvedeli, da je konec? Kje sem zvedela? Mi smo stanovali blizu sodišča. Je bil moj dom. In jaz sem bila na glavnem trgu kuhana in pečena in tam se je vse dogajalo. In smo vedeli tudi, da pridejo partizani, moj oče je celo posredoval, da Nemci niso mosta razstrelili. Se o tem obstaja knjiga. Potem pa, ko so prišli, so pa delili, smo pa otroci tile, bi rekla naši, ne, takoj šli na Rotovž, tam je bila komanda in se je komanda mesta in smo se stavili na razpolago za kakšna dela, če je potrebno. Pa so nas takoj porabili za listke raznašati, zato, potem so pa meni je prišel eden bivši dijak, sem bil že višje šolec, jaz sem ga poznala kot nižje šolka, je bil pa tam nekaj, ne vem kakšno funkcijo je mu prav, ti boš šla pa rekvirirati cigarete kokljnovi ančki. To je bilo pa na koncu mosta, je bil en kiosk, ki so prodajali cigarete. Prav bo šla rekvirirati cigarete, pa jih bo šla razdelila.
jaz grem, mi ono Ančko smo pa mi poznali, starši so se poznali, ne. Grem, sem rekla, kaj, tudi nisem vedela, kaj je to rekvirirati. Poznala sem pa ponoviti besede. Sem prišla Hančki, sem rekla, mene so poslali rekvirirati cigarete. Res kašne pa, tako je bila za to. Jaz sem mislila, da me bo nagnala, tako je bila za to. Ker, ali češ mora, pa češ to. Sem rekla, kjere daste. Pa mi je tako naložila, take dolgi so bili paketi, tako. Skupaj morava, drina, same tam boljše je rekla, bom dala. No in jaz tisto najsem, kakor sem mogla, na glavni, na Rotovš, pa je pa rekel tata isti, ki me je poslal prav, zdaj boš pa to borcem razdelila, so pa že stali v vrsti tam, postrojeni. Zdaj boš pa to razdelila borcem. Jaz pa začnem te cigarete deliti, ta prv sem jih nisem mogla razrezati, pol sem jih kar takole po pakličkih delila. Pol mi je doživela pa sramota huda. Jaz to delim, ljudje novomeščani so se pa zbirali ob kraju, pa so gledali, kaj se dogaja, ne. Kar nam kačli še našo mamo, ki vpije. Takoj sem, takoj sem. Mene je bilo sram, ko ne vem kaj, da me kliče od take važne dolžnosti, ne. Prav te pridem jaz iskat. Pa da tisto razdelim in grem k nej, ki je bila ne par metrov stran. Se rekla, mama, zakaj pa je? Prav, takoj domov, a ne veš, da imajo vši, jih boš prinesla domov. In me zaradi tega ni pustila. Kako je bilo pa s temi vašimi šušolci, ko je bilo konc vojne, ki so vas tako 43. na gimnaziji izgnali, tako rekoč, iz gimnazije. Pol smo pa mi njih. To je bilo pa, se je reklo, denacifikacijska konferenca na gimnaziji. Je bila pa marca meseca. Imam nekje zapisano to, tudi v mojem dnevniku. Smo pa tudi mi so bili govorili, da to smo pa vedeli, tisti, ki so nas špionirali, pa ki so nas takrat pluvali, torej nekaterih ni bilo sploh ne v šolo. Ne, tudi so šli se starši čez, nekaterih ni bilo. Nekateri so pa prišli, noben jih ni v razredu, jih nismo dosti pogledali, nič. Potem je bila pa denacifikacijska konferenca, so pa glih tako mladinska organizacija, so bili govori, da zdaj moramo pa mi, ne bomo se pustili, ne bomo pustili tele, da bojo z nami uživali sadove svobode pa take stvari. In glih tako, da jih pa naj zapustijo in jih je bilo pa tudi nekaj. Mi pa ploskali, ker smo bili tam sigurno. Samo mi jih nismo, ne pluvali, ne nič, samo upili smo pa ven, ven. To pa smo, ne. Se nekako bi rekla, hoteli maščevati. Ampak nič drugega ni bilo, da bi jim pa kdo, ki jih hotel, šli, govorili so pol, da smo jih tepli. To ni bilo res. Ni bilo res. Ampak zmeraj so govorice, vse sorte. Niso se pa pojavili pol več na šoli. Najprej so šli kam drugam, ali kako? Veste, kam so šli, torej za nektere vemo, da so šli pol v tele cerkvene šole. Kaj se vam je pa iz celotnega vojnega obdobja najbolj vtisnilo v spomin? Kater dogodek, kaj bi izpostavili, more biti? Bombardiranje. Bombardiranje, to je bilo nekaj najbolj groznega. Mene je piš vrgu, mislim, v kletna vrata, pa me je mama držala takole okrog. Pa me je piš vrgu v kletna vrata, ker je bomba padla čist na sosedno hišo, dotal porušeno. Pri nas je bilo pač
samo streha, šipe pa take stvari. To je, tako da jaz še sedaj z avionom ne maram paljati. Sem se peljala 4-krat z avionom, zdaj se pa že 20 let ne, ali pa še več, ne grem več jaz. Mene je groza aviona. Še od vojne? Še od vojne. To so bile štuke, jaz imam tisti zvok, ki imam v šesi. Ali pa če pridem kam, da podirajo hišo. Vonj po bombardiranju, čutim jaz, od tistih ceglov pa vsega tega. Pa smo pa, ja, ko smo bežali pa po bombardiranju iz mesta, smo samo pograbili najnujnejše pa bežali ven iz mesta, ki je bilo rečeno, bojo še prišli, ne. In veste, kaj sem jaz pograbila v aktom, ko vsak ni mogel več, lakaste čevle sem odela. Kot smrkla, ne, kaj si pa vedel. No, in smo šli, se prebijali čez glavni trg. Tam je bila pa na sred trga ena velika gomila ruševin od teh koširjeve pa mogoličeve hiše, ki so bile podrte, pa se je vse zrušilo tle na to. In mi smo mogli plezati čez tisto, če smo hoteli priti ven, pa čez most, pa v Kambijo, ne. In ko smo plezali čez tisto, čez tiste kupe, opeke pa to, je rekel, oče, ne gledati na tla. Jaz pa vse glih pogledam, je bila pa noga obuta v tak pol čevelj, zašnirjen čevelj. Je bila noga obuta in ćemo čez tisto plezati. To je bilo tudi grozno. Omenili ste, da ste se z Italijani pogovarjali, ne? Ja. A z Nemci je bila kakšna komunikacija? Tudi moram povedati, da je, recimo mojega očeta, je Nemce rešil pred tabelimi. Ko je bil zaprt tudi pod Nemci, je bil pa zaprt. Čakajte, zakaj je bil že pod Nemci zaprt? Ja, da s partizani delal, ne. In je bil na sodišče gnan in zasliševan, so ga naši zasliševali. In je že kar grdo zgledalo, ni še prišlo do kakšnega tepeža, okay? Ampak je zmeraj ostrejši. Pa je slučajno prišel noter nek Nemc. Pa je oče takoj se obrnil na njega, prav, poglejte, mene tle zaslišujo, pa nisem nič naredil. Je bil pa njegova stranka, ker so pa Nemci ure hodili, ni bilo ur, ne. Ure so pa rabili, pa so hodili popravljati, oče je pa na domu popravljal. In je bil ta Nemc njegova stranka, vedel je, da zna nemško, da se je pogovarjal in tako je rekel, pustite ga, jaz jamčem zajna. In so ga spustili. Nemcem se pa niso upali ogovarjati. To so bili domobranci, ki so ga zaslišali. Ja, ampak v civilu, ne v uniformi. Tako je rekel jaz. Italijani so radi imeli parade, paradirali so po mestu. Kako je pa to zgledalo? Se pravi, to so. Ja, zelo zanimivo zagledati. In to smo mularije radi gledali. In so bili, posebno nam je bilo všeč tista njihova godba s paradnim korakom, pa tale njihov, se ne morem spomniti, kako se je reklo temu, ki je spal s tole. Kapelnik. Ja. Ki je s palcem metal v zrak. Prav umetnije je izvajal s tisto palca. To je bilo zelo zanimivo. In takrat, ko je šla, mislim, da je bilo vsak popoldne, je bilo to pol, že konc popoldneva, so ljudje kar radi gledali. Tudi tisti, ki so bili v trgovinah, so kar gledali. Takrat s
Spomnim se pa, torej to je bila italijanska parada, spomnim se pa 44, ko je pa paradiral Rupnikov bataljon. So šli pa po več v vrsti so bili. Pa so šli po mestu, vsi v krasnih uniformah, so šli po mestu, ne vem, če bom, ne bom to povedala. Povejte, povejte. Mislim. Naj bo dokumentirano. Ja. Ja. Veste, kaj je bilo? Gledali smo to, tisto njihovo parado, pa je eden od spredaj šel, pa klical parole. V imenu Jezusa Krista, oni od zad so pa vpili, koli je komunista. To ne slišala. Ali pa za Kristusa kralja. Torej, take parole. Meni šel kar mraz mešel, s kakšnim gnevom za oni, koli je komunista. Zdaj pa, ko je bilo Vukovar, ko smo pa gledali po televiziji, pa se tisto klačemo Hrvate, takoj mi je prišlo, ne, tist prizor na, mislim, grdo je bilo, grozno. No, se pravim, pa nima smisla, veste kaj, da se zdaj tu, vsi vejo, kako je bilo. Ne, ne vejo, veste, čim je problem? Problem je v tem, da, če ni več zgodovinskega spomina, se stvari rade ponovijo. Sicer je zgodovina slaba učiteljica, se človek nič ne nauči, zato je to pomembno. Poznam pa tudi primer, z naše strani so bile tudi velike svinarije. Posebno tam okoli Suhorja. Ne? Uh-huh. Tudi zato vem. Ampak to je treba pač priznati, pa... Nesporno. So bili tudi ljudje na naši strani, ki so velike, bi rekla, grdobije delali, tudi ne za, toliko zaradi politike, kot zaradi osebnega sovraštva ali pa take stvari so, ali pa zemlja ali pa je bilo vse sorte, so bile stvari vmes, ne. Samo to smo mi zdaj izvedeli, kasnej, takrat to nismo vedeli, ne. Ja, danes se bi rado vse na ideologijo spravilo, ne? Ja. Je bilo pa teh osebnih obračunavanj, ne? Osebnih obračunavanj je bilo ogromno. Ne, sej, vojna je svinarija, v vsakem pogledu. V vsakem pogledu. Ja, ja.